Živo, tokrat bom pa pokazal, kako se dela pop shovit. V bistvu noge takole, zadnja noga na tailu, ne gleda čez ali karkoli. Sprednja noga normalno pri šraufi, tako kar ti paše, eno imajo tukaj, eno imajo tukaj. Jaz sem naredil takole, ko imaš pa več kontrole. In v bistvu fora je veliko ljudi delo napako glih to, da ful, da z obema noga meče naprej, ne, in pa dobijo prej rotacijo. V bistvu se fora vse samo zadnje nogi, sprednjo pa nekako samo spustiš in počakaš bilo vrano spet sprednjo. Spravo popneš, to nogo stran, s to nogo tja, ga ujameš in dol.